Spoštovane gospe in gospodje, cenjeni gostje. Dobrodošli na tradicionalnem Miklavževem koncertu Gimnazije Celje Center. Danes se vam bomo v čudovitem ambijentu Celjskega narodnega doma predstavili dekliški pevski zbor pod vodstvom Davida Preložnika, fantovska vokalna zasedba Favoza pod taktirko Gregorja Deleje in instrumentalna zasedba The Schlagers pod vodstvom Saša Šonca. Z veseljem pa vam predstavljamo tudi novo glasbeno zasedbo naše šole, Nonet GCC plus 2, ki ga od začetka letošnjega šolskega leta vodi profesorica Barbara Arlič-Kerštajn. Prav poseben pozdrav velja gospe Janji Sluga, poslanki v Državnem zboru Republike Slovenije, predstavnikom Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, predstavnikom mestne občine Celje in mestnih četrti, predstavnikom veleposlaništev Avstrije in Ruske federacije, ravnateljem vrtcev, osnovnih in srednjih šol Celja in regije, ter seveda vam, spoštovani starši, učitelji, sošolci in ostali cenjeni gostje. Celje vstopa v praznične dni, ki napovedujejo konec leta 2016. Upamo, da bo tudi novo leto tako uspešno, kot je bilo za glasbenike z GCC letošnje. Naše veselje do glasbe in petja smo širili po domovini in na tujem. V letošnjo sezono smo vstopili z zanimivim medkulturnim zborovskim večerom, ki smo ga oblikovali z Jordanskim nacionalnim zborom, pa z Musicalom 13. Za nami je sodelovanje na Noči Modrijanov, kjer smo nastopili kot najštevilčnejši 500-članski sestav in spektakularnemu projektu vtisnili tudi naš, enostavno drugačen, pečat. Sedaj pa vas, spoštovane gospe in gospodje, drage sošolke in sošolci, vabim, da pomislite na praznične dni, na ljubezen in veselje, ki krasita ta čas bolj prepričljivo kot ostale mesece. Z nocojšnjim večerom vam želimo podariti vse, kar premoremo. Našo iskreno mladost, energijo in čustva. Vabimo vas, da se skupaj z nami podate v praznične sanje in si dovolite, da vas ljubezen ponese do najbolj skritih želja, ki naj se vam izpolnijo v letu, ki prihaja. Spoštovane gospe in gospodje, dekliški pevski zbor Gimnazije Celje Center pod vodstvom profesorja Davida Preložnika.